Spoštovane in spoštovani, v prihajajočih praznikih vam želim, da bi jih lepo preživeli in predvsem, da bi bil prehod v novo leto lep in da bi v celotnem naslednjem letu živeli naše življenja zadovoljna in pa uspešna. Pri tem bi vas rad povabil k sodelovanju. Jaz mislim, da imamo veliko izzivov, tako na področju šolstva, kot znanosti, športa, mladih, vsega tistega, s katerim se to ministrstvo ukvarja. Zaradi tega bi vas rad povabil k sodelovanju, kajti v prihodnjem letu bi si želeli, da bi bil ta dialog med nami, starši, šolami, ravnatelji, vsemi tistimi, ki tako ali drugače sodelujejo v teh organizacijah, plodovit, predvsem pa bi seveda peljal v smeri bolj kakovostnega in tudi človeku prijaznejšega izobraževanja. Hvala.